Člani in članice godbe Napihala Šmarješke Toplice, uradno še vedno najmlajše članice Zveze godb Dolenjske in Bele krajine, so vnovič že deveto leto zapored povabili na tradicionalna božično-novoletna koncerta, ki jo vsako leto pripravijo v obeh osrednjih vaških središčih, Šmarjeti in Beli cerkvi. Zdaj, najmlajša godba, kar malo čudno zveni, mi bomo stari 10 let, torej nismo tako mladi. Jaz upam, da je tudi še kje, da so ljudje, ki so ustanovili, saj slišal sem tako, da so še mlajši kot mi. Ampak k programu letos sem pripravil božične. Božične v skladbe, v različnih priredbah, v različnih žanrov, od klasične do na koncu tudi v ena skladba v jazz priredbi. Ob božičnih skladbah so se v godbi Napihala Šmarješke Toplice tudi letos poklonili velikanu svetovne glasbe Freddieju Mercuryju. Ja, seveda lansko. Mi zgleda, da res predvidevamo, kaj se bo zgodilo v naslednjih letih, kajti lani smo že igrali eno priredbo Queenov, no letos pa seveda v poklon, in ker je aktualno, ker se vrti film o legendarnem Freddieju Mercuryju in Queenov, smo tudi eno priredbo Bohemian Rhapsody zaigrali in je bila čudovito sprejeta. V godbi, ki so jo 29. novembra pred 9 leti ustanovili zanesenjaki, med katerimi jih večina poprej nikoli ni igrala izbranih inštrumentov, danes pa se na rednih tedenskih vajah zavzeto spopadajo tudi s tistimi zahtevnejšimi skladbami, so na tradicionalnih koncertih dokazali, da v svojih vrstah ne premorejo zgolj dobrih inštrumentalistov. Letos smo hoteli pokazati, da v naši godbi ne samo, da znajo godbeniki igrati instrumente, da zmorejo še kaj drugega, da imamo tudi odlične vokaliste, seveda velik poklon mojstru Privšku, ki je napravil čudovito glasbo in še boljše priredbe, no in eno od teh smo danes zaigrali, Mini Maxi, ki je bila pa tudi vrhunsko sprejeta in bučen aplavz. Po uspešno izvedenih koncertih se v godbi že ozirajo v prihodnje leto, ko bodo slovesno obeležili 10-letnico delovanja. Da zdaj ne bom izdal, kaj bo na koncertu, ampak bosta dva velikana slovenske glasbe bila v gosteh. Imeli bomo tudi shod orkestrov Dolenjske in Bele krajine in celo leto bomo delali v tej smeri v pripravi koncerta in v pripravi shoda orkestrov in obeleženja te naše obletnice, 10. obletnice.